Intimno, ekskluzivno, po Žan Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Da, gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Požar Report. Danes je z nami znana slovenska modna oblikovalka, ki živi in dela v Londonu, Nika Urbas. Dobrodošla, Nika. Dobro večer, Bojan. To se dramatično sliši, ne? Živi in dela v Londonu. Ja, tako, ker je tudi res. Ker je tudi res. Ja, ti si sedem let, ne, si mi prerekla. Približno sedem let, ja. Mislil sem, da si nekaj manj, no, tako, ampak... Ah, čas to teče. Malo peše, čas pa teče, ja. In kako, zakaj London? London zato na začelo... Zakaj ne Milano, Paris, ne, pa New York, recimo? Morda gre že za samo energijo mesta, vendar priznam, da sem da o tem niti nisem razmišljala. Mene bi bilo vseeno, za katero mesto gre, če bi bila tam ta določena fakulteta. Moja želja je vedno, da se preselim v London, je vedno temeljila na ambiciji, da bom študirala na tej določeni fakulteti Central St. Martins, ki upravičeno velja za najboljšo. Zato se je pač začelo v Londonu. Sem videl tudi tvoja kolegica, ne, Nataša Čegal, ne? Tudi modna kreatorka, ki je uspešno v Londonu, dela za Stella McCartney, tudi ona je končala to šolo, ne? Ja, prav res. Prav res. No, vse, če gledamo, če bi pogledali vse biografije, pa CV-je od trenutno najvplivnejših ali pa vsaj najvidnejših in najobetavnejših modnih oblikovalcev, ne glede na to, ali delajo za italijansko modno hišo, francosko, ameriško, večinoma prihajajo iz te fakultete. To je tudi namen. Ta fakulteta je osredotočena na to, da se izobrazi oblikovalca do te mere, da se lahko ponudi vrhunski modni hiši. To si pa nisem mislil, veš, da je recimo, ne vem, da je fakulteta, ne, pa recimo izobrazba, pa mislim, neč bom rekel slabega, kako ne, slabšanega, da je tako pomembna v modni industriji. Ja, pravzaprav je. Ali je to se zdaj spremenilo v zadnjih letih? Spremenilo se je morda v zadnjih desetletjih. Vsi poznamo zgodbe oblikovalcev, starejše generacije, ki razlagajo, da niso nikjer študirali, da so pravzaprav popolni samouki. Konec koncev je tudi Alen Hranitelj, slovenski kostumograf, ki je deloval v Sloveniji, zdaj kariero razvijal v tujini. Znam potem, da nima kakšne posebne formalne izobrazbe, kar v njegovem primeru seveda ni nič napačno. Vendar se je moda v zadnjih desetletjih razvila v tak posel, da se težko oblikovalec sploh znajde v modi in naredi neko kariero, če nima pravilne formalne izobrazbe. In s tem ne mislim samo na njegovo biografijo, kjer pač piše, da je študiral na tej in tej fakulteti. To gre za to, da te ta fakulteta dejansko nauči. Ne, ampak v nekem intervjuju, ne, če se ne motim, si rekel, da ko končaš to fakulteto, zdaj ti pove, da bom jaz pravilno londonsko izgovoril, no, kako še enkrat pove ime fakultete. No? Central St. Martins. Ja, ker sem malo drugače, jaz pa je naglasil. No, ampak, no gre za naglas. Rekla si, da ti odpira vsa vrata. To dejansko, kaj, imaš diplomo in zdaj lahko greš. Potrekaš pri G, pri Gucciju, ali Pradi, ali kako in si tam. No, tako lahko žal ni, a ne? Ja, to si predstavljam, ampak... Ja, zlasti ne po recesiji, ta je bila zelo pomemben, prelomni faktor v svetovni modni industriji in v Londonu se krepko pozna vpliv finančne krize. Vendar v vsakem primeru pa je res, da prvič ima oblikovalec eno samo zavest. Zato, ker tam gre za, če vam povem čisto iz praktičnega primera, ko se prinese skice na korekturo, jih profesor gleda in jih komentira v stilu, da nimam, no, pri Gucciju bi verjetno to sprejeli, pri Stelle McCartney bi verjetno rekli, da potrebujejo še dodatno raziskavo, Karl Lagerfeld bi to zavrnil. Skratka, pogovarjamo se, kot bi se resnično pripravljali na te studije, kar pomeni, da ko oblikovalec to zaključi zanj, zamisel o tem, da bi deloval v modni hiši Prade, ni tako tuja, neznana. Ampak to zdaj, ki si rekel, da bi, mislim, mimo gledeno, pa da vam skočim to, ki si rekel, da bi Lagerfeld zavrnil to, kaj je to, iz kakšnih izkušenj govoriš, ali pač on čuti kakšni posebni simpatiji do te šole? Aha, ne, šlo je samo za banalen primer. A ja, tako. Lagerfeld čuti velike simpatije do te šole, tako kot ostali oblikovalci. Pravzaprav, če se gre v knjižnico, ni nič nenavadnega odpreti knjigo, ki jo je fakulteti kateri od teh oblikovalcev podaril z njegovim lastnoročnim posvetilom ali autogramom. Ta šola ima slove z razlogom, kajti gre za res trdo delo, ki se ne konča s poletnimi počitnicami. Če zboliš, ti ne bo nihče rekel, da ostani doma, ampak se pač pričakuje, da boš projekte nadaljeval v posteli ali v bolnišnici, kot je bilo to v mojem primeru tudi žal vmes. No, ampak kakorkoli, znano je tudi to, da ko se zgodijo zaključne modne revije, predstavitve, se na tej šoli znajde ogromno agentov, predstavnikov modnih hiš, predstavnikov oblikovalcev, skautov, ki iščejo obetajoča imena. To so pa nekakšen modni Harvard, tako, ne? Na nek način, Konec konca gre vse za biznes. Nekateri oblikovalci se odločijo tam študirati zato, da bodo na koncu odprli svojo blagovno znamko in sploh ne razmišljajo o sodelovanju pri katerem od ostalih, oziroma pri katerem od ostalih hiš, medtem ko pa nekateri
Nekateri srečejo, bomo pač videli, kaj bo in ko dobijo zanimivo ponudbo, jo zagrabijo. Ampak ja, nekako si na očeh. No, ti si bila med tistimi, ne, ki so začeli svojo blagovno znamko. Ne? Ampak ja. Do tega še prideva. No, to mi povej, no, kako pa se iz Ljubljane pride recimo, na to šolo? Recimo, da bi jaz bil pač mlad, ne? Nadobuden, nadajen, modni oblikovalec, pa bi želel priti na to šolo. Kako pridem? Zdaj je veliko lažje, ker smo v Evropski uniji. To je ena stvar. V vsakem primeru je potrebno imeti eno... Kaj to pomeni? Statusno lažje, finančno lažje? Statusno je lažje. Psihološko lažje, kako? No, vse to. Prvič, šolnine so precej nižje. Ne vem, ko sem jaz začela študirati, no, lahko je, če lahko ostane eno leto šolnina. Eno leto šolnine je v moji generaciji, to se je zdaj spremenilo. Vendar v moji generaciji je eno leto šolnine na začetku, ko sem študirala, stalo približno 1500 funtov. Če pa bi bila mednarodni študent, kar bi bilo v primeru, da Slovenija ne bi bila del Evropske unije, bi bilo pa 15.000 funtov. To je velika razlika. Tako. Poleg tega gre seveda za vprašanje vize, ki je v tem primeru ne potrebuješ več. Kaj pa selekcija? No, potem se pa seveda začne s selekcijami. Prva stvar, ki oblikovalec naredi, je ta, da, oziroma bodoči oblikovalec, kandidat za študenta, naredi ta, da na internetu pogleda termine, kdaj so na voljo intervjuji. Pred intervjujem je treba poslati na določen naslov, ki ti ga pošlja, treba je nagovoriti fakulteto prek e-maila navadno. Na naslov je treba poslati svoje gradivo, ki obsega portfolio oziroma predstavitveno mapo, v kateri morajo biti fotografije kreacij, skice, ilustracije, skratka kreativno delo. Človeka, delo, s katerim želiš pokazati fakulteti, da imaš potencial, da bi lahko iz tega še nekaj več razvil. Potem pa čakaš in po določenem času dobiš pismo, v katerem lahko piše, da morda z delom niso bili tako zadovoljni oziroma jim je zelo žal, da je tako pač bilo, ampak lahko pa te povabijo na razgovor. Razgovori potekajo v nekem določenem časovnem obdobju. Ti si pripravil teh gradiv, ne? Ja. Ne, nisi imela vetnih težav, ne? Ti si pač izkoristila to tvoje dosedanje delo, ne? Kot modne kreatorke v Sloveniji. No. Pravzaprav... Ali si naredila tam kakšno posebno selekcijo, ne vem, za Angleža ali kako? Ja, seveda. Veš, od tega je vse odvisno, pravzaprav. Če se od tiste predstavitve, bom rekla, zavisi vse. Ker če je predstavitev slaba, ne samo, da te ne sprejmejo, stvari se arhivirajo, ker jih fotokopirajo, tako da se tudi naslednje leto to potegne z arhiva in se vidi, kje smo približno. Ampak jaz sem v Sloveniji večinoma delovala kot stilistka, ne toliko kot modna oblikovalka. Seveda sem imela nekaj predstavitev manjših, nikoli samostojnih revij in nekaj kreacij sem v tistem obdobju izdelala samo ta namen, samo za fakulteto abstraktnih, domišljijskih kreacij, funkcionalnih sicer, vendar sem si pač sama zadala koncept, niso bile mišljene za kakšno podjetje pred tem ali karkoli. Vendar je zelo pomembno, kako ta predstavitvena mapa zgleda. Še zlasti zato, jaz sem pravzaprav čutila kar velik pritisk, ker v Sloveniji zelo malo pozornosti posvečamo to vrstnim predstavitvam. Vem, da smo prvo leto fakultete v Londonu, smo pravzaprav cel letnik imeli predmet, v katerem so nas učili, kako se izdela CV, torej biografijo, da ni predolga, da ni prekratka, da je izčrpna, da so stvari na mestu in predvsem, da je vizualno zanimiva, kar je tudi zelo pomembno. Pozornost se posveča tudi temu, kako se e-mail napiše, skratka, da ni samo to potrebujem. To je na pol business school, kako ne? Ja, seveda, se za to gre, zato pravim, da je fakulteta toliko, tako zelo pomembna za oblikovalca, ker te stvari pač moraš znati, poleg odličnega skiciranja in šivanja. Poleg tega je pomembno, kako se stvari vloži v mapo, katera fotografija je prva, ne sme biti preveč poštirkano, kot se reče, mora biti malo bolj spontano, kreativno, da se vidi, da je človek uživa v tem, da ga ni nihče silil, da mora nekaj delati po pravilih. Vendar v okviru te spontanosti gre jasno za neko informacijo, ki jo želiš na jasen in neposreden način podati tistemu, ki si to mapo ogleduje. Tako da je ja, še kar pomembno, kako se to zdela. Detaljno so zdaj obdelala skoraj, ne? Ja, tisti, ki si želite, Povej mi, a te kaj razočara ta šola? Si dobila to, kar si pač pričakovala, oziroma celo dobila morda nekaj več, kot si mislila, da boš recimo odnesla? Ja, pravzaprav sem dobila to, kar sem pričakovala. Šola me ni niti najmanj razočarala. Bila sem zelo prijetno presenečena nad odnosom, ki ga imajo profesori do študentov. Skratka, gre za tak izredno spoštljiv odnos, ki pa temelji na sproščenosti. Nihče se ne dere nate. Kaj pa znanje? Znanja dobiš pa toliko, kolikor ga želiš. Prva stvar, ki jo opaziš, je razlika med študijem v Sloveniji pa tujini, ker sem predtem študirala v Sloveniji na Likovni akademiji. Zame bistvena razlika je ta, da gre v tujini za veliko večjo samostojnost. Nihče te ne usmerja. Da, na začetku dobiš navodilo, dobiš temo projekta,
In to je vse. Naprimer, beli projekt. Naredi kreacijo v belem. In potem je od tebe odvisno, kako boš to speljal. Veš, kje je knjižnica, imaš računalnik, tako da dostop do interneta ni težava. Ostalo pa, dobre, kar želiš, okay. Tako. Dobre, sva pri prvi tretjini, bo ja oglase, pa se vrnemo tako nazaj. Oglasi. Zdaj, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požar je pot, pogovarjamo se z modno oblikovalko Niko Urbas. Nika, ti si diplomirala si, če sem si prav zapomnil, na temi, ne, Afrika in sihojete visoke mode. Ne? Ja. Magistrirala pa na temi gospodinjem, oziroma moda gospodin v socializmu. Tako je. Kakšna je to zdaj povezava? Oziroma, odkot si prišla ideja, da boš imela taki dve, recimo, ne, diplomsko oziroma magistrsko nalogo? Šlo je za trenutni navdih, obenem pa za sporočilnost, ki pa je v tem primeru bila pri diplomski nalogi, me je resnično zanimalo najbolj to, da najdem svojo likovno govorico. Torej, šlo je za čisti umetniški izraz, recimo, temu. A ja, se pa zaporedje je pravilno, najprej Afrika in potem socializem. Ali ne bi bilo dobro, če je bilo obratno, ali kako? Ne, to nisem čisto ja povezal, ja, ampak vzimno razumel. No, zdaj bom poslušal, ja. Ja, no, pravzaprav Afrika je inspirativno gledano zelo močna. Nudi nešteto možnosti za vizualni izraz. In me je odnegda navdihovala ta primitivni likovni izraz plemen, še zlasti plemen v Nigeriji se mi je odnegda zdel izredno zanimiv, skrivnosten. To sem združila s visoko modo, zato ker izhajam iz okolja, kjer je krojaštvo doma. Moja družina ima bogato krojaško tradicijo, oziroma je imela, tako da se mi je zelo nekako precej spontano odločitev, da bom te dve stvari, ki sta zelo različni, dva različna svetova, združila v eno, kar je ne nazadnje tudi ena izmed najbolj vznemirljivih stvari za modnega oblikovalca, da vzame dva kontrasta in jo skuša združiti. No, ko pa je šlo za magisterij, takrat pa že bolj razmišljaš kot nekdo, ki se bo podal v industrijo na tak ali drugačen način. Prej, ko nekdo študira pred diplomo, ga se skuša razviti kot avtor, kot umetnik. Pri magisteriju pa gre že bolj za biznis, ne, neke vrste. Tako da sem se osredotočila v nekaj bolj funkcionalnega in v tistem hipu je bil v zraku duh 70-ih let, ki je spodrival 80-ta, ki so bila nekaj časa na pedestalu modnem. In sama sem se vprašala na eni točki, kdo sem in odkot prihajam. Neumno se mi zdi slediti enemu stilu, ki je zelo dobro zasidran v Veliki Britaniji in ga dobro razumeš, če si sam Britanec. Francozi imajo svoj stil, svojo spoved, Italijani svojo. Tudi Slovenci imamo marsikaj zapovedati v vizualnem smislu. Težava je le ta, da se morda tega ne zavedamo na tak ponosen način, kot se ostali narodi. Blagovna znamka Marija Moderna, ne? Si to naredila potem, ko si končala faks. Ne? Odkot pa to je imel, oziroma ta naziv, Marija Moderna? Moja želja je imeti nekaj blagovnih znamk. Ne bi se rada ostavila samo pri eni. Z Marijo Moderno sem začela zato, ker sem v tistem času gojila precej močno strast tudi do ilustriranja. Še zlasti do tega, da nekako stvariš žensko in ji daš svojo zgodbo, narediš nekakšen strip. No, pa sem si rekla, da zakaj bi za Niko Urbas bo še čas, zakaj se ne bi igrala z likom, z nekim namišljenim likom, izkušala ta lik obleči, pač dati življenjski stil. Potem sem začela pač razmišljati o imenu. Vedno sem si želela nekaj modernega. Tako da je ta Marija, pač se, Marija je zelo dobro, zelo poznano ime. Ja, no, mednarodno recimo, ja. Recimo temu, ja. Obenem pa Marija predstavlja ženske. Recimo, lahko bi rekli, pravzaprav, če bi se šli filozofe, da je vsaki ženski tudi nekaj Marije. Pravzaprav, to ni tvoja zadnja blagovna znamka. O cilje, kaj je blagovna znamka, ni kar kako? Ja, upam, da to ni moja zadnja blagovna znamka. Moj cilj, skratka, v idealnem scenariju je ta, da bom imela še nekaj blagovnih znamk. Ena izmed njih bo vsekakor tudi Nika Urbas. Vendar, zdaj, v tem trenutku, mislim, da se bo to seveda zgodilo čez nekaj let, vendar v tem trenutku, tako na pamet, bi rekla, da bo verjetno Nika Urbas osredotočena bolj na ekskluzivno izdelavo, skoraj na nivoju visoke mode. Vendar zaenkrat me bolj zanima nosljiva moda, taka dinamična, praktična, moda za mlade. No. In kako ti gre zdaj recimo prodaja? Zdaj prodajaš preko spletne strani Asos, sem videl, ne? In kako recimo, kako uspešna je v tem prodajnem smislu zdaj znamka Marija Moderna? To je pravzaprav zelo relativno vprašanje. Če bi začela konkretno govoriti o... Ja, relativno, recimo tako, da malo poenostavim, no? Recimo primerjam z nekaterimi recimo našimi modnimi oblikovalkami, ki so stali tukaj, ki niso v Londonu, ne? Ja. Recimo, ne vem, Urša Delfenik, Maja Femen in tako dalje. Ali si uspešnejša v tem, kako bi rekel, komercialno, finančnem smislu od njih?
No, žal ne vem, ker ne vem, kako so uspešne one, ne vem, kakšne so, ne družimo se in se ne pogovarjamo o teh stvarih, žal. Pravzaprav se z nobenim oblikovalcem niti ne pogovarjamo o teh detajlih. Ja. Ko se že srečaš, se več ali manj bolj v strokovnih stvarih, moda, trendi. Vendar, moja blagovna znamka je na spletu na voljo eno leto in v tem letu sem prišla do svoje klientele, do skupine žensk, ki me redno spremljajo in naročajo pri meni stvari, nisem pa niti slučajno še v fazi. Naučiti je možno samo preko spleta, kako pa te? Zaenkrat ja. Vsekakor še nisem na točki, ko bi lahko rekla, da živim samo od blagovne znamke, vendar je to bi bilo zares iluzorno po enem letu. Načeloma o tem poslu je pa ena velja... kolegica rekla, da imaš kar visoke cene, ne? Se je poglobila v študij cen, ne? Ja, tvoji blagovni znamki so prav, da so visoke. Nekatere da si so draga, visoke. No, kot se temu reče. Ja, seveda. Nekatere so visoke, nekatere so nizke. Prodajam dve liniji oblačil. Ena se imenuje Maria Moderna Basic, druga pa Maria Moderna, druga pa Maria Moderna Mainline. Basic so oblačila, ki so cenovno primerljiva z ostalimi znankami, ki ponujajo ulično modo in tudi oblačila so tudi kar se tiče oblikovalskega pristopa, da nimo v tej skupini. Potem, kar se pa tiče draže, bolj ekskluzivne linije, pa jo zelo težko ponudi za kakšen manjši denar, ker so pač vse stvari izdelane ročno. Vsak šiv je... Zato to ni, kako bi rekel, masovna produkcija. Ne, seveda. Delaš izključno samo po naročilu. Delam po naročilu, tako. Ponujam konfekcijske številke, ki so poznane vsem modnim potrošnikom. Ne nudim možnosti, da se nekaj izdela izključno po eni figuri oziroma enem telesu, ker je to logistično precej zapleteno, vendar seveda, ko dobimo naročilo, takrat izdelamo. A si se odločila za pravo pot ali si se odločila za težjo pot, recimo lastno blagovno znamko? Je to težja pot, kot da bi recimo šla delat, ne vem, kakšni modni, bolj veljavni modni hiši? Oziroma, si razmišljala kaj o tem? Seveda, na te dve vprašanje lahko odgovorim pritrdilno. Odločila sem se za pravo pot, ki je obenem težja. Vsaj v mojem primeru pravo. Gre za posameznika, vsak ima svojo zgodbo. Priznam, da sem cel čas študija razmišljala bolj v smeri, da bom nekoč delala za nekoga drugega, dokler ni potem prišlo do magisterija v roki in takrat sem se vprašala, zakaj sem sploh šla v London. Pravzaprav mi je to postalo jasno, ko sem dobila nekaj ponudb drugih oblikovalskih modnih hiš in vse zavrnila, ker se mi je zdelo, da morda za to še lahko pride čas, zdaj, ko sem polna idej in zagona, pa je mogoče čas, da pokažem nekaj svojega. Čisto prašče, kje pa šivaš? V Londonu. V Londonu. Imam nekaj širje tudi tu. Nišeš še cenejše delovne sile, kako ne vem, pri nas, Azija in tako? Ne, žal ne. Če govorimo o Aziji, je delovna sila bistveno cenejša le v primeru, če gre za res velike količine. Se pravi, če bi naročila 200 kavbojk, potem bi bila razlika opazna. Če pa gre za majhna naročila, za male serijske številke, za tri obleke, dve krili na mesec recimo, pa se zaradi raznih formalnosti, ki jih pač v tem postopku srečaš in pa transporta samega, stvari finančno lahko precej zapletajo. Kar se tiče Slovenije, pa moram žal priznati, da je delovna sila, torej šivilje tu, so neupravičeno pravzaprav enako drage, kot tiste v Londonu. Neupravičeno pa zato, ker je roko na srce izvedba v Londonu boljša kot v Sloveniji. Aha, pa šivajo slabše, kako? Tako. Tako. Ja. To si se prepričala sama? Kaj? Seveda, vsekakor. Pa delaš še kaj zdaj v Sloveniji? Delam za Slovenijo, že zato, ker mi je včasih lažje, ker sem redno potujem. No, redno potujem. Velikokrat sem tu, ker so vsa snemanja ponavadi izvedena tu. Torej, snemanja kampanji, snemanja oblačil. Sodelujem sestro Jan Urbas, ki živi v Sloveniji. In iz tega razloga včasih prinesem seboj kakšne urezane pole, ki jih potem šivilje tu se šijajo, vendar je seveda v tujini obstajajo šivilje, ki za popolnoma enak denar izdelajo stvar na nivoju vrhunske blagovne znamke, medtem ko v Sloveniji je pa še vse tako malo. Kakšni šivi so zares, lahko bi bili boljši. Nekaj šivajo za bos, ne, pa za eskado pa to. Ja, no, jaz govorim o šiviljah, ki jih individualno najameš. Tovarne imajo seveda druge standarde, kolikor jih žal še je. Še imali, kako? Ja, koliko tovaran sploh še imamo. Koliko tovaran še imamo, ja. Lej, to, imaš kaj tudi, zdaj ti imaš vedel pregled nad svojimi strankami in klientelo, jih je veliki Slovenije? Ne, ena. Ena? Ja, večina je iz tujine. To si pa zdaj stalila, kaj stopa, ne? Ja, zato, ker vem, seveda, če delaš za veliko podjetje, potem ne veš, kdo naroča pri tebi in kdo kupuje. Ko imaš blagovno znanko staro eno leto, potem ti je jasno, kam stvari gredo, oziroma, kdo je naročil. Vem, da je ena Slovenka, ker se je pač to seveda lažje zapomnil, kot če bi bilo, ne vem, 59. A to bo zdaj povedala, kdo je, ne? Ne, seveda ne bom tega povedala, spoštujmo diskretnost stranke, vendar nažalost je seveda ena čudovito dekle. Načeloma pa, zato da ne bo zdaj tako črno gledo, veliko lepše število strank je tistih, ki izhajajo iz tujine. Mislim, da približno 90% je Angležin.
torej moja, to se prav zdaj, kako rekel, domačega, ne, pa recimo v tvojem primeru, tako malo lokalnega, ne, tržišča nisi osvojila, ne, slovenskega. Ne, to niti ni bil moj namen. Znamka je registrirana v tujini, podjetje ima sedež v tujini, moje stalno prebivališče je v Londonu, tam sem pač že 7 let, ne rečem, da se ne bom nikdar vrnila v Slovenijo, vse se lahko zgodi, vendar je to britanska modna blagovna znamka, ne slovenska. Res, da sem Slovenka po narodnosti, vendar to še ne pomeni, da moram ciljati samo na slovensko skupino, še zlasti ne po recesiji, še zlasti ne s takim majhnim tržiščem. Tudi obem te razne tvoje izjave, ne, ki jih daješ po medijih ali prejšnji intervju, je pa tako, mislim, že mi občutim, da nimaš kaj posebnega dobrega mnenja, ne, o slovenski modi. Ne. No, zdaj, verjetno malo poskušal biti diplomatska, ampak nekatere izjave tako so bile kar ostre. Ja, seveda, ostre z namenom, no, vsaj sama stojim za njimi. Mora vas čistiti, jaz sem zelo zavedna Slovenka, v nekaterih primerih prav presenetljivo zelo zavedna Slovenka. In ne, na to, vendar... Se strinjam, ne, nimamo modne industrije, kot sama tako, praviš, tako, ne, vendar, ampak imamo pa en kup nekih modnih oblikovalcev, oblikovalk in tako dalje. Ne, ja, no, vsekakor, produkcije, ne. Vsekakor, vendar, kot... Ampak se to nima večne zavednost Slovenije. No, mislim, v mojem primeru ima, zato ker jaz sem kritična do te države, ravno zato ker bi rada izboljšala stvari v moji stroki, ker sem tu najbolj suverena. Mislim, da je slovenska moda v precej žalostnem stanju, ne zaradi modne scene, ta se razvija, k sreči na sceno prihajajo mladi ljudje, ki so polni zanimivih kreativnih idej in pa imajo velik oblikovalski potencial. Tako da ta oddelek je recimo temu odkljukan. Težava se začne na drugih področjih, ki pa brez katerih pa težko rečemo, da imamo modno sceno. Oziroma, da se bo sploh kaj zares kam premaknilo. Začenši z modnim novinarstvom, ki je klavrno. Imamo zelo slabe... Ti imaš še posebej slabo mnenje, ne? Če se prav spominam ene tvoje izjave o modnih urednicah. Ne? Ja, seveda, mislim, gre za slabo izobrazbo. Neformalno, vendar za pomankanje entuzijazma, da bi res nekaj vedele o tem. Ne bom rekla, da so potujejo, vse ne, take. In da premalo potujejo, ne, se to se premalo izobražujejo. Seveda, premalo potujejo, premalo dajo na svoj zunanji videz, v smislu, da bi res izstopale. Ampak no, ne gre samo za modne urednice, gre predvsem za odnos do modnega novinarstva. Do tega, da bi se v modi res pisalo na pravi in ne banalni način, kaj je moderno, kaj ni moderno. To v resnici nikogar ne zanima. Trendi pridejo in gredo in so tu zato, da še malo začinijo. Že tako dovolj okusno jed, ki rečemo moda, ampak Dežan študira modno novinarstvo v Londonu, ne, se mi zdi. Anžej Dežan je, kot vem, že doštudiral. Mislim, da ima diplomo pa že. Pa se vrača nazaj, zdaj, že dolgo nisem nič prebral o njemu. Težko bi rekla, nismo taki stiki, da bi bila na tekočem v zvezi z njegovim premiki. Modni novinar, ne? No, seveda. Anže Dežan je recimo temu svetla izjema. Ampak tega je premalo. En človek ni dovolj. Pozna se že, da nimo pri blogih. Zelo malo slovenskih blogerjev je zares verodostojnih, oziroma takih, da jih z veseljem prebereš in njihovo mnenje tudi upoštevaš oziroma jemlješ resno. Večinoma gre bolj za nastopaštvo, recimo temu. Kako, nekje si rekla tudi, da mislim, se pročujem, ampak se tvoje izjave citiram, no, ampak nekje si rekla, ne, da ti nikoli ne bi želela delati v modni industriji, tako da bi oblikovala ali pa služila na račun, ne vem, poročnih oblek, maturantskih oblek in tako dalje. Ja, ja. To se ti kaj, to pa zapravo sploh ni modno oblikovalstvo, kako ti gledaš na to? Tudi maturantske obleke in poročne obleke so neka veja, ki sodi v modo. Seveda, zakaj ne, konec koncev gre za oblačila, kot vsa ostala, vendar priznam, da oblikovalce težko seveda, od tega živi in to lahko dobro prodaja. Ne? Tako, to je njena niša in zakaj ne. Mene kot oblikovalko zanimajo bolj kompleksni projekti. Denimo oblikovanje nosljivih urbanih kolekcij, ki temeljijo na kompleksnih oblikovalskih izhodiščih. Pri maturantskih oblačilih, še zlasti pa pri poroki, gre res za... Mislim, pravzaprav, mislim, to je tako, kot da bi oblikoval uniformo na nek način. Oblačilo, ki je namenjeno samo za en večer, samo za eno določeno funkcijo in v veliki meri se je potrebno prilagajati stranki. V nekaterih primerih je to lahko zabavno, če govorimo o velikem proračunu in pa možnosti, da se oblikovalec kreativno izživi, če stranko dobro pozna oziroma je ta dovolj odprta za razne zamisli. Vendar v večini primerov pa gre za, no, seveda ne bom rekla, da je to dolgočasno delo, ampak morda samo o tem ne vidim takega navdiha, kot ga vidim v oblikovanju konceptualnih kolekcij. Kritično si pa tudi do teh raznih, sem videl, do stilov, ne, oziroma dizajnov, teh pevk, ne, ki si oblečejo mini krilo, dajo majčko in grejo na oda, ne, in potem so vsi nadušeni. Ne. Pa, če se prav spomnim, ti si v bistvu kreirala stvari za Aljo. Ne. Ja, ti si v bistvu ustvarila ta slog, ki ga ima Alja, ona je edina, ki je tako malo, bom rekel, izstopajoča, prepoznavna. To drži? Tako je. Za Aljo sva takrat, ko sva začeli sodelovati, je bila Alja na začetku svoje kariere, obenem pa tudi jaz kot stilistka sem si še ustvarjala svoje ime. In tista estetika je bila zelo močna v zraku. Takrat je bilo to res nekaj novega. In nikdar ni šlo... To je bilo kdaj? Zdaj me spomni, no, koliko poleti.
Celo več kot 7 let nazaj, 2003. Ne? 2003. Še več, 9. No, seveda, 9-10 let nazaj je bilo to, tako. Portugalija je še zdaj zadržala, ne? Malo tega sloga. Žal, ja, žal je še zdaj zadržala. Zakaj žal? Zato, ker... Se je tvoj to, a ni to tvoj slog? No, ni več to moj slog, seveda, jaz v tem ne vidim sebe. Zdaj je malo modificirala pa to. Kar precej. Sama pač vidim to, zato ker sem prej sama ustvarjala njen luk in so stvari, ki jih seveda zdaj ne bi nikdar dala na njo, pa jih ona seveda ima na sebi. Ampak pustimo to, gre za vprašanje okusa v tem primeru. Vendar, moja kritičnost je merila bolj na pevke, ki igrajo na ceni način, igrajo na svoj seks apil. Medtem ko pri Ali pa niti ni šlo za to. Šlo je samo za vizualno, seveda, krilo je kratko, ampak ja. Se veš, kako je s krili. Lahko so kratka, srednja ali dolga. Ja, ja. Izbere pravzaprav ni tako velike. Šlo je bolj za eno, za vizualnost je šlo. Jaz sem želela, da zgleda kot en bombonček na odru. Sladka, zapeljiva, mikavna, prisrčna, obenem pa seksi, ampak ne na agresiva način. In Alja je to znala lepo izvesti. Je pač zdaj, tak tip ženske. Kjega zdaj lomi? Mislim, da bi se morala premakniti naprej. Pri tako močnih stvareh, to je tako kot močna pričeska. Lahko imaš nekaj časa, težko pa z njo zdržiš, ekstravagantna pričeska, težko pa z njo zdržiš celo desetletje. Stvar se izpoje. To je, sicer je približno tako, kot če bi ves čas jedel samo sleščičarni. Ne, na neki točki imaš dovolj. Je to res, da te je spodila njena mama ali kako? Ne, ni me spodi, mene nišče ne spodi. Ja, prišlo je do nesoglasja, ki je temeljilo izključno na drugačnih strokovnih mnenjih. Sama sem imela drugačno vizijo, oni ste imeli drugačno in smo nekako ugotovile, da ne bomo prišle skupaj in vsaka šla svojo pot. A tebe pa nišče ne spodi, praviš? Mene nišče ne spodi, ne, jaz grem sama navadno, če že grem. Nisem ravno navajena, da bi me kdo moral sploh poditi kamorkoli. Takrat, ko si sprejela izziv, ne, da boš žirantka v oddaji Supermodel Slovenije, ja. Zakaj si to naredila? Si to je bil malo se je še držal mode, ne? Ampak vendar je to televizija, to je čist neka druga zadeva kot moda. Ne? Ja, res je, vendar to ni bila moja prva izkušnja s televizijo. Jaz sem, ne vem točno katerega leta, lahko da bom naredila veliko napako, če bom kar tako izstrelila letnico, vendar v času študija na Likovni akademiji, mislim, da je bilo to verjetno 2000, takrat enkrat, davno nazaj, sem skupaj z Igorjem Bratožom, ki zdaj dela na Pop TV-ju, vodila, in pa Veroniko Ajkan Prosenc, vodila oddajo Metropolis, oddajo v filmu, in sama sem izdelovala prispevke, ki so govorili o animaciji, o kostumografiji, skratka vizualni aspekt filma. Predtem vodila radijsko oddajo o modi in stilu, na Gami MM. Tako da, pravzaprav zamisel o tem, da bi spet sedela v studiju, niti ni bila tako tuja ali pa daleč od tega, da bi mi bila neprijetna. Obenem sem si pa rekla, zakaj ne. Izkušnja je lahko zelo, zelo zanimiva in bogata, konec koncev. Pa se spomniš, kdo je bila zmagovalka? Seveda, ne? Anela. In veš, kaj zdaj počne? Seveda, Anela je ravno pred mesecem dni je nosila kreacije na projektu Radar, ki je v okviru Evropske prestolnice kulture potekal v Mariboru in je Anela projekt, je ena izmed manekenk. Anela se je karijera zelo lepo razvila. Hodila je že kot manekenka za Oscara de la Renta, denimo, v poročni kreaciji, ker je Oscar de la Renta pripada starejši generaciji in nositi njegovo poročno kreacijo je posebno čast za manekenko. Se ne zgodi kar tako. Poleg tega, zgodilo se mi je nekajkrat, da sem odprla kakšno revijo v Londonu in ena izmed manekenk fotomodelov je bila tudi Anela. Mislim, da je precej zaposlena v tujini in tega sem zelo vesela. Vsi trije žiranti smo zelo veseli, da nismo samo izbrali lepe zmagovalke, ki bi po enem letu medijem izpovedala svoje grenke izkušnje, češ nihče mi ne pokliče, nič se mi ne zgodi. Za Nelo je ravno obratno, Nela je ves čas v akciji. Zdaj, tvoj model, ne, vseh časov, če prav razumem, je pa Nadja Auermann. Ne? No, Nadja Auermann je tip ženske, ki mi je zelo všeč. Ko govorimo o modelu, vsak kreator ima svoj ideal, lepotni denimo in moj je prav gotovo Nadja Auermann. Zakaj pa je on Nadja Auermann? Zato, ker me prevzema njena hladna severnjaška lepota. Všeč mi je ta posebno dostojanstvo, ki ga ima okoli sebe. In svetlolasi tip ženske, zelo svetlo potjo, dolgimi nogami, hladnimi, modrimi, velikimi očmi, dvignjenimi ličnicami in aristokratsko držo je verjetno tisto, kar me vedno prevzame. Zdaj, ko govorijo o teh, mislim, tvojih, bom rekel, idolih in tako, ne, omenjaš, si rekel, praviš, da vsak modni oblikovac potrebuje neke modne ikone, ne. Uh-huh. In ko sem gledal seznam teh tvojih modnih ikon, ne, yeah. Boš povedala verjetno, ne, vidim, da so v glavnem to dame, ki sodijo tako, starejše dame, ne, uh-huh. Ki sodijo leta in leta nazaj že v zgodovino, ne.
Verjetno, ja, verjetno. Zakaj? Mislim, danes ni več kakšnih modnih ikon, ki bi jih ti lahko vzela kot modno ikono. Mislim, ni več takšnih osebnosti. So, vendar, morda, včasih se mi zdi, da ko začnemo govoriti o tem, kako je včasih bilo bolje, pomeni, da smo že malce prestari. Tako da zdaj, recimo, da v tem primeru to ne bo tako, ampak načeloma mislim, da je morda včasih v 80-ih letih, da nimo, bila veliko večja čarovnija v zraku, ko je šlo za osebni izraz. Ljudje se zdaj sploh ne upajo več tako zelo, kot bi se. Deloma tudi zato, ker si fotografiran na vsakem koraku, komentiran na vseh možnih spletnih straneh in tudi to prinese seboj nek pritisk. Zvezde se ne upajo tako izražati, kot so se včasih v modnem smislu. Vse vajeti imajo v rokah velike modne hiše, ki sami odločajo o tem, kateri zvezdnici bojo poslali, katero od kreacij. Podkupujejo stiliste, skratka, ljudje, ki gledamo fotografije znanih ljudi, nimamo takega navdiha, kot bi ga včasih imeli. Poleg tega gre pa seveda za čase, v kakršnih živimo, ljudje so zdaj morda bolj prestrašeni. Kar je... To bo še malo detaljno razvila, sem da prekinem za oglase, pa se vrnema. Prav. Oglasi. Zdaj, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Požave pot, pogovarjamo se z modno oblikovalko Niko Urbas. Niko, govorila sva o modnih ikonah. Ne? Kdo so tvoje modne ikone? Verjetno mi je najbolj od vseh nadihujoča Izabela Blow. Zdaj že pokojna, žal nekdanja urednica Tetlerja, ene izmed znanih angleških revij. Ona je... Če bi jo morala zelo na hitro opisati, ženska, ki je odkrila Filipa Tracyja, zelo znanega klobučarja. Halo? Zakaj? A bomo še enkrat? Še enkrat. Ne, vrata zelo putno. Ja. A res? Ja, nekdo je stopil noter, pa se nisem vela, ne delujem, ali ne, sem se rekla, mogoče bo šlo skozi. To pa je, veš to pa, ki sem ga žel. Nač hudka bo. Daj, gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požave pot, pogovarjamo se z modno oblikovalko Niko Urbas. Niko, govorila sva o modnih ikonah, ne? Kdo so tvoje modne ikone? Od vseh me verjetno najbolj navdihuje Izabela Blow. Zdaj že pokojna, žal, urednica ene izmed najbolj znanih angleških modnih revij Tatler. Znana pa predvsem po tem, da je odkrila Filipa Tracyja. Filip Tracy je pa poleg Stefana Jonesa največji, najvplivnejši klobučar v Londonu, torej oblikovalec, ki je prejetnik številnih nagrad oblikovalskih zaslovel z fantastičnimi naglavnimi skulpturami. Izabela Blow je odkrila tudi McQueena, še Sophie Dahl, znano manekenko, ki je v 90-ih letih zaslovela, zato ker je imela bolj močnejše obline. In Izabela Blow je v njej pač videla potencial, ki smo ga kasneje videli vsi. Ampak navdihuje me predvsem zaradi njenega videza. Torej, so ljudje, ki se oblačijo po trendih, so ljudje, ki se oblačijo zato, ker se pač morajo nekaj obleči in so ljudje, ki svoje oblačila in modne dodatke sestavljajo kot nekakšno zgodbo, torej kot bi risali ilustracijo. Izabela Blow je bila ena izmed takih ljudi. Nikdar ni želela izgledati lepo ali pa tako, da bi jo sploh kdo pohvalil. Morda je za nekoga, ki do mode ne goji posebnega odnosa, delovala celo grdo. Vendar tem sploh ni bistvo. Bistvo je, da je Izabela Blow lahko z eno šminko, parom čevljev obleko in klobukom ustvarila tako fantastično izpoved, da je za nekoga, ki ima odnos do vizualnega, to približno tako, kot če bi bral vrhunski roman. Se ti tudi ne, če se bilo tvoje, pač kot praviš včasih nekaterih videov, blazno dolg časa porabiš, da sebe nekako urediš, ne, predno greš na ulico, to še vedno. Ne porabim toliko časa, zato ker se prej pripravim. Približno mesec dni naprej že vse sestavljeno v glavi. Ja, to pa res, mesece dni pravzaprav včasih, ja, to je pa res, rada, svoj prosti čas zapravljam na tak način. Ni mi toliko do pustolovskih potovanj z nahrbtnikom na ramenih ali do zbiranja kakšnih predmetov, ko imam čas zase in če ga ne porabim za branje, kaj, si določiš potem, potem modo, počnem to. In kaj, sestaviš ko programe in potem, ko prijem sedem dan, zamiš tistega ne, ni tako mehansko in ni pod takim pritiskom. Gre za čisto igro. Kar stori me navadno, če imam navdih, na posteljo zložim svoje modne dodatke in jih pomerjam oblačila, se igram. In ko sestavim kaj, kar mi je zares lepo všeč,
pa ob enem obstaja bojazen, da bom to kombinacijo pozabila, ker se mi zjutraj ponavadi vedno mudi. Potem si to zapišem, skiciram, fotografiram. Če drugega ne, že zato, ker mi lahko že skupina nakita včasih odpre novo kreativno izhodišče, ki mi potem dobro služi. Če drugega ne, že pri barvni inspiraciji ali inspiraciji glede čiste oblike in forme. Človek se skozi čas nauči, da ga lahko najbolj banalne stvari najbolj navdihujajo. In če nimaš ves čas oči na peclih in če si tega zdravo ne dokumentiraš, potem to pozabiš. Tako da ena izmed mojih vadb oziroma načinov tega, to kot je za športnika vsakodnevni tek, da vzdržuje svojo kondicijo, je pri meni igra s svojim lastnim stilom. Čeprav priznam, da se zadnja leta ne oblačem več tako ekscentrično, mislim, da je bilo to obdobje, ki je minilo. Čas si bila zelo tako kričeča, ekscentrična, tako da je danes, pa kar sem te videl, pa si precej bolj umirjena. No, včasih sem bila stara 20, zdaj sem pa 33. Obstaja razlika. Dala sem često, nasičila sem se na nek način. Imela sem vse možne pričeske, nekatere od teh izdelane v vrhunskih salonih, ravno v obdobju supermodela je zame skrbel salon Vidal Sassoon, ki je eden izmed vodilnih na tem področju. Od nekdaj sem si želela biti frizirana v tem salonu, če sem iskrena, zaradi njihovega geometričnega pristopa, ki me tudi sicer navdihuje kot oblikovalko. Vendar pride čas, ko se ko enostavno se odločiš, da boš izgledal drugače. Prej, ker si omenila leta, ne? Moja človek upoštevati leta, ker določa recimo modo sam sebi. Ja, seveda. Se odloča za neko, ne vem, za neke modne variante. Seveda, mislim, da se je potrebno vedno zavedati, koliko si star, ampak ni pa nujno se oblačiti na tak način. Skratka, če mi to star 50 let, če ne pomeni, da se mora oblačiti kot starejši gospod, ampak mislim, ena največjih napak ta, da si ženske in moški ne želijo priznati, da so že v določenem življenjskem obdobju in se želijo oblačiti tako kot njihovi 20 let mlajši vrstniki. Poznamo zgodbe o ženskah, ki nosijo odrezane majčke tik pod prsmi in nizke pasove kavbojk, njihovo telo pa ni več tako utrjeno ali osko, kot bi lahko bilo. To so, ta cezura moja priti sama pa sebe kako? Seveda, človek se mora pač poznati in v tem je bistvo. Veliko ljudi napačno misli, da je, da so lepo oblečeni ljudje tisti, ki se spoznajo na trende. V resnici pa je dobro oblečen človek tisti, ki se spozna nase, ki ve, kdo je. Če imaš nagnjenje k močnemu izrazu, torej, če si glasen človek in se tega zavedaš in si na to ponosen, torej, imaš občutek, da je svet tvoj, potem se izrazi na tak način. Nosi barve, nosi močne kroje, kreacije, ki izstopajo, ker to si ti. Če si tih in imaš svoj skrit intimni svet, potem se oblači na tak način. Nosi diskretna, tiha, tanka, lepa, fina oblačila, osebna oblačila, kjer en mali drob se neznaten detalj, ki ga vidiš samo ti, igra ključno vlogo v celotni zgodbi. Ampak do teh odkritij se ne pride, če se ne poznaš. Zato so stilisti izredno funkcionalni in dobri, priročni v smislu, ko govorimo o oblačenju zvezdnic, kajti tvoja medijska podoba ni nikoli enaka, kakršna je za štirimi stenami, to vemo. Vendar osebni stilist pa je človek, ki te mora zares dobro poznati. Priživeti s teboj dopust, če se da, dragocene trenutke, da vidi, s kakšnim človekom me opravka. V nasprotnem primeru govorimo o lutki, ki jo je nekdo oblekel, karikaturi, to pa ni moda. 3 minute imamo še do konca. Nika, ti si zdaj z domka, ne? In kaj zdaj recimo počneš trenutno? Si v Sloveniji? Kaj si dopustuješ ali delaš šiviljami ali pač nastopaš v oddajah, oziroma daš intervjuje. Kaj počneš trenutno? V oddajah ne nastopam tako pogosto. Mislim, da ravno dovolj, da se vmes zgodi kaj, da imam sploh zapovedati. Načeloma pa sem, ta hip sem na dopustu, kar je zame precej nenavadno. Načeloma tudi, ko rečem, da grem na dopust, če vedno kaj počnem. Tokrat ne, nobenih snemanj, ničesar, samo nekaj dobrih knjig. In koliko časa ostaneš tukaj? 9 dni. 9 dni. Stanuješ pa pri starših, veš? Tako je. Čisti užitek, lepa narava. Nisi že prišla na to idejo, da bi si v Ljubljani kupila kakšno svoje stanovanje? Kako? Ne prihajam tako pogosto. V Trzinu imamo precej veliko hišo, moja sestra je tik pred selitvijo v svoje stanovanje. Starša sta odlična družba, izredno me podpirata in vesta za vsak moj korak. Brez njo pravzaprav sploh ne bi nikamor prišla, v finančnem smislu, da smo si nejasni, ker je London za mladega modnega oblikovalca vreča brez dna. Veš, kje pa v Londonu studuješ? V Londonu stanujem v središču mesta, na King's Crossu. Torej, za vogalom postaje, ki nudi prevoze z vlaki do Pariza. Živim v čudovitem delu. Studio imam v vzhodnem Londonu, kjer je doma vsa kreativna srednja, vendar, ko enkrat začne živeti v centralnem Londonu, te ne mika več jeti v kakšno tričo cuno. To je Ljubljana, potem samo še dopustniška destinacija. Ne? Tudi delovna, kot sem rekla. Sem prihajam na modna snemanja, včasih se kaj tudi se šije, vendar
Priznam, da odkar ne živim več v Ljubljani, na Ljubljano gledam z veliko večjo simpatijo. Zato, ker vem, da tisto, kar rabim kot modno oblikovalko, dobim v tujini in priznam, da tudi, če bi se v tej točki preselila v Slovenijo iz kakršnega koli že razloga, se mi grenkoba, ki sem jo včasih občutila, ne bi povrnila. Grenkoba? Seveda, včasih sem bila precej v kreativnem smislu zelo neizživeta in Slovenija mi v Sloveniji nisem znala odpreti vrat v svoj kreativni svet, če lahko tako rečem. In če človek mlad človek, ki tega ne more, pa ve, da bi moral, to je tako, kot da bi ptiču prerezal krila na nek način. In, seveda se potem začne neka grenkoba v tebi razvijati. Zato sem šla. Ker mi ni bilo več všeč, kakšen človek postaja. Vendar, zdaj, ko vem, da imam odprte vse kreativne kanale, oziroma jih saj znam odpreti takrat, ko to potrebujem, imam svoje načine, in sem našla svojo likovno govorico, pa mi je pravzaprav vseeno, kje živim. Še zlasti zato, ker veliko potujem tudi na Kitajsko, ker delujem tam kot vodja oblikovanja za eno izmed britanskih firm, ki izdeluje modne dodatke. Bolj potuješ, bolj ti je jasno, da je razlika med enim in drugim krajem samo število ur, ki jih pač preživiš na letalu. Kitajska modna država postaja? Ne v takem smislu kot Francija ali Anglija ali Italija. Vsekakor pa imajo Kitajci svoje velike ambicije, ki jih zelo efektivno in dosledno tudi uresničujejo. So zelo pridni in ambiciozni. Obe stvari morda v Evropi in v Ameriki trenutno šepata v primerjavi z njimi. Dobro, vidi, za Slovenko, ki živi v Londonu, sva končala na Kitajskem. Ne? Tako je. Nika, hvala, da si prišla. Upam, da se kmalo spet vidimo. Želim ti veliko uspeha. Daj, gledalke in gledalci, to je za danes vse. Vidimo se prihodnji teden ob istem času in ne pozabite, ker je Bojan je tudi Požar.